olje je vlito, zdaj pa stestiram tole indukcijsko ploščo. Upravljala bom združeni plošči, ker imam ogromno polno, da bom lahko več stvari naenkrat cvrla. Zdaj, v primeru, da bi imela manjšo posodo, bi lahko uporabila tudi funkcijo Perfect Fry, ki ves čas drži enako stopnjo segrevanja površine, ali to pri cvrenju ali pri praženju, super varianta. Mi bomo pa tokrat združili. Takole združimo plošči in bomo kar segreli na 9. Zdaj grem pa pripravljati kruh. Vmes, ko se kruh cvre, moram pokazati še to. Mislim, kdo ne bi hotel imeti tako indukcijsko ploščo. To je vgrajena napa. A vidite, kako gre? Vse direktno noter. Tako noro. Dodala sem ji funkcijo A, ki poskrbi, da v bistvu sama regulira, koliko mora delati, koliko se v bistvu kadi in vse skupino, koliko je pridna. In je čist nora plošča. Navdušena? Zdaj, ko sem jed zaključila, pa moram pokazati, kako se tale napa odstrani in očisti. Samo dvigni se jo, pa glede na to, da je cel kup olja špricala naokrog, lahko te dva dela samo dam stran in v stroj, dejansko v stroj za oprat in potem dam samo nazaj in to je to. Kako simpel! Mi se pa vidimo naslednjič. Čau!